No pa dajmo. Jej! Evo, ko pridem v sobo, najprej zagledam moj najljubši del sobe, moje mize, moj računalnik. Vem, da zgleda ful stvari. Ok, tudi ta torbica ne spada sem. Ok, torej, najprej imam tukaj stojalo za čevlje, ki je kar dobro organizirano. Manjka mi ful poletnih čevljev, ker jih še nisem prinesla od doma. Pol na omari, pol na vratih imam pač te jakne. Ponavadi imam tudi kopalni plašč, ampak je trenutno v pralnem stroju. Potem tukaj na levi, to je moja dosti nova pridobitev, je ta košara. To dekico sem imela kar tu na tleh, pa not je še dežnik, pa še neke stvari, torej take stvari, ko jih pač hočem sam pograbiti. Ta dekica za ono muco, ko me obiskuje, dežnik pač, ko je dež. Drugače ponavadi še to torbico postavim sem, zdaj ne vem, zakaj nisem, nepripravljena, tako da je tudi stojalo za torbico. Ja, torej, na levi imam to omaro, kjer imam pač večinoma obleke, razen v zadnjem predalu imam te art zadeve. Ful je nagužan, ampak ja. No, ta del je bolj namenjen temu, da je pač lepo dekoriran. To v bistvu sem hotela dati nekje na steno, pa sem postavila in je še vedno tam. No, tu na vrhu imam pa gumice, moje scrunchije, ki, ja, ne vem slovenske besede. Pol tukaj imam ta nakit, ki ga skoraj nikoli ne nosim, pol sončna očala, ta navadna očala, ki jih tudi ne nosim. Malo dekoracije, moj parfum iz Zare, ki mi je, by the way, najljubši, pol fake rožice, še eni fake tulipani, ki sem jih premela na mizi, zdaj pa je tu v bistvu bi to mogla dati nazaj na mizo. You are where you're meant to be, yes, yes. Okvir brez slike, še zdaj nimam slike. Tukaj, to vem, da ne zgleda najboljše, ampak je ful praktično, ker tukaj pograbim vse, kar je za lase, suh šampon, to v bistvu barva v spreju, če si naredim čop, pa si hočem malo boljš narediti, pol kar nekaj za volumen, deodorante imam tu, krtače, sprej za lase, še en suh šampon, neke serume za lase, texture spray, ne vem, obroči za na glavo. Ja, pol imam tukaj to random košarico, kjer dam ponavadi sadje. No, zdaj sem dodala par takih črnih stvari, da ni vse belo oziroma sivo. To sem razmišljala, da bi dala črno, ampak se mi zdi, da je ful boljše, da je belo. Tako da ja, to je to omara, ne bom vam zdaj nekaj ful kazala. Tukaj imam eno ogledalo, ki sem ga imela tudi v prejšnji sobi. Tukaj pa imam neke random stvari, to imam za balkon, da bomboni so nam. To imam, da balkon, ko odprem vrata od balkona, da zaštekam vrata. Imam to svečko za na balkon, ampak je še nisem uporabila, se je pa na soncu malo topila in zdaj sem jo dala sem. To je kar neka random dekoracija. Zdaj, kar se balkončka tiče, ga lahko vidite tudi v videu o preobrazbi balkona. Sicer imam par več rastlin in ja, malo ga moram urediti, ker se je spet začel zaraščati. Tako da ja, a je pa to mrežo imam gor, ki ste tudi lahko videli v prejšnjem vlogu ali predprejšnjem. Tako da vam to posebej ne bom kazala. Torej, gremo na ta dosti zgužvan del, oziroma ful stvari se dogaja tukaj. Ok, torej gremo naprej na del, kjer se najbolj dogaja. Ta stol ste že videli, to mi je brat kupil za rojstni dan, v bistvu je pisarniški stol. Ful udoben, ful sem vesela, da ga imam, ker prej sem imela tega nizkega, ki je zdaj pod mizo, ne zgleda najboljše, ampak če kdo pride, da imam dodaten stol. Ampak ja, noben ne pride. Dala zdaj stol stran. Torej, dve mizi imam, eno, ta je že bila tukaj, to sem pa sestavljala že v prejšnji sobi. Ful mi je fajn, da imam dve mizi, zato ker mi v bistvu eno mizo zasede računalnik in ekrani, to imam pa tak, ne vem, za odlagati stvari, za kaj napisati, za ustvarjati, čeprav ful stvari delam tukaj, tudi jem. Ta predalnik je v bistvu bolj namenjen temu, da pač je dodatno stojalo za stojalo, torej stojalo za tripod, za mojo kamero. Ta kamera je streaming kamera, torej za Twitch, za prenos v živo. Moj računalnik čudovit, ki ni počiščen, tako da ne preblizu. Ga imam pa na mizi, zato ker je fajn imeti računalnik na mizi zaradi prahu in zato ker hočem, da se vidi na streamu, a ne?
Zdaj imam sicer malo čudno obrnjeno, ampak ja, ponavadi je tak moj, je to moj kot streamanja. Glavni ekran, stranski ekran, ki ga imam za pač pomoč oziroma za brati chat na streamu, pa tudi, ne vem, ko montiram, ko delam karkoli na računalniku, je ful praktično med dva ekrana. Potem itak tipkovnica, to je moja nova pridobitev, isto za stream. Ful me sprašujete, kje streamam. Streamam na Twitchu, twitch.tv, torej twitch.tv, Jessa Mesa. Link imate tudi v opisu, ampak ja, Twitch in YouTube sta dve različni zadevi in tudi različne gledalce imam, tako da ja, ponavadi ne neki ful promoviram Twitcha na YouTubu, ampak me pa ful sprašujete, tako da tiste, ko zanima, imate link v opisu, Twitch. Torej, to je nova napravica, ki mi pomaga pri streamanju, torej ne vem, vam pokažem. Recimo zdaj imam kamero, pač celo zaslonsko kamero, to je ta gumb, pol če stisnem to me zoomira, če stisnem to mi gre v igro, torej ko igram igro, da mi sceno zamenja, pa take stvari. Recimo, če stisnem to starting soon, to je moj starting soon scena, to pomeni, da se bo moj stream kmalu začel in stisnem to. To sem sama naredila, by the way. In pol, če hočem, grem sam nazaj na to, je čudno, ko sem te... To je pa še bolj čudno. In pol, če hočem iti v igro, je to, ampak zdaj nimam igre prižgane, v glavnem ful praktično, pač hitri gumbi so bližnjice. Pol imam podlogo, miško brežično, Logitech, to je Razer, Elgato, bla bla bla. No, pol imam tukaj mini ring light iz desne strani. Tukaj imam ta veliki ring light, ki ga tu zadnji postavim, ponavadi ga še malo spustim, da se ne pač, ker nočem, da je preveč se nakramano. Torej ga imam tu zadnji, zdaj, če ga rabim za kako snemanje, ga premaknem, če ga rabim za stream, ga dam pa sem ponavadi, tukaj je iz leve, torej da imam iz desne in iz leve luč. Ja, tukaj, pod mizo, imam pručko, zato ker sem pač velika 160 cm in ko sedim na stolu, imam občutek, da mi noge preveč stiska. Torej pač zaradi prekrvavitve in to, in ker dosti sedim, da mi ne noge binglajo in se preveč stiskajo ob stol, imam to pručko, da lahko dam noge gor in da ni tega pritiska na noge. V glavnem, kar nekaj. Tukaj imam malo krame, tukaj imam laserski printer, ki ga v bistvu ne uporabljam, sem kako sem bila na faksu. Tukaj imam pa te bolj kable, zvočnike, razne kable za filat. Tukaj imam lučke prižgane, ja. Pol, naprej, ful sem zadihana, ker je ful vroče. Ja, zgornja polica v bistvu ni nič posebnega, so v bistvu kar neke stvari imam tu. Pol druga polica, so moje fake rože seveda. Tukaj te figurice, to pa zdaj zbiram figurice iz Kinder jajčk, ponavadi na streamu odprem eno Kinder jajčko vsakič. Jaz sem že enkrat ful let nazaj zbirala te figurice, ker ne vem, ful me zanimijo, mogoče sem zdi otročje, briga me. Torej ja, zdaj sem jih toliko izbrala, vseh ne dam gor, če so mi ful bedne, jih dam stran, ja, tam je kul, ker je vijolična in se mi zdi, da paše mojemu računalniku. Moje mucice, Felix, Sovice, to sliko pa sem enkrat na streamu naslikala in pol sem ugotovila, da isto gre fajn z mojim ozadjem. Tako da ja, to je od dekoracije. To imam v bistvu tukaj, če ne bi streamala, dvomim, da bi imela te figurice tukaj, bi jih kje druge zbirala, ampak ja, na streamu ful fajn zgleda, če imaš pač, da se ful dogaja od zadaj. Pol naprej imam ta mikrofon, ja, to stajalo ni najboljš, malo škripa, malo je tako, ampak deluje, mislim, deluje, ja. To je Blue Yeti mikrofon, tega sem dobila enkrat od brata, to pa spravim sem, ko streamam si ga dam pač bolj naprej. Tukaj imam za te stvari, ko jih sedaj uporabljam, torej polnilc, pol za filanje slušalk, ker imam brezžične slušalke, vedno imam ročke ob mizi, ker vedno nekaj polijem, popacam, ja. Pol imam tu ogledalo, kulije, glavnik škarje, te vsakdanje stvari, moj vision board, to pomeni tabla za kar si želiš, kar hočeš doseči, bla bla, ne gledati preveč. Spet ena umetna roža, no te tulipane ste že videli. To je moj filter za vodo, ki je vedno tukaj, zato ker pač ful vode pijem. Ja, tukaj imam pa vedno kozarc z vodo, imam pač, fajn mi je, da imam velik kozarc pa
veliko vode, da nimam izgovorov, da ne pijem. To je pa taka lučka, v bistvu ful praktična na senzor, to mi je dal brat. Spet. Mislim, da je to dobo on od mojata kupil, ne vem, v glavnem. Tukaj ste živeli, imam koš, ta star stol. Zdaj, ko je poletje, seveda, imam tudi ventilator tukaj in mi ful prav pride. Tega imam še iz študentskih dni, postavim ga na ta stolček, ker ga trenutno za kaj drugega ne uporabljam. Ok, če gremo naprej na mojo poslo, tukaj imam v bistvu dve dekoraciji, se mi je zelo ful fajn. Umetni roži seveda, ker tudi v sobi nočem imeti zdaj toliko pravih rož. Mislim, da sem to oboje kupila v Tediju, tudi rože se mi zdi, ja. In se mi zdi, da ful fajn pride. Kot sem že rekla, zdaj sem ful nekih črnih stvari zraven dodala, tudi dejansko ventilator ne izgleda slabo. Sem dodala par črnih elementov, ker se mi zdi, da je bilo ful preveč belo. Pa nisem pa hotela z sivo toliko kombinirati. Pol naprej je tukaj moj tepih, ki je tudi, ste ga že videli, ker sem ga kupila takrat, ko sem balkon rihtala. To imam uteži, te resistant bande za telovaditi, ampak ja, bolj slabo mi gre telovadba. Moja poslica, nič posebnega, vedno imam to eno deko, spod imam spalno srajco, polštrov imam dosti, tukaj imam te lučke, ki jih v bistvu redko kdaj prižgem. Pol imam tukaj to, mislim, neko dekoracijo, ki v bistvu mi je ful všeč, ampak ta del sobe mi ni všeč, ker bi ga mogla prebeliti. Ampak ne vem, če ga bom, zato ker nikoli ne veš, koliko cajta bom tu ostala in hočem neki ful investirati zdaj v to sobo. Pol tukaj imam še eno ogledalo, ki je v bistvu ful praktično in je že bilo v sobi, čeprav imam že tam enega, ampak nikoli ni preveč ogledala. Torej, tukaj je moja big ass omara. Verjetno, ko sem se selila, sem že dosti stvari pokazala, ampak dajmo. To je moja shramba, na katero nisem najbolj ponosna, ker bila je ful zorganizirana, zdaj pa ni več. To je brezalkoholno pivo, by the way, to so moje Kinder jajčke za stream. Coca-Cola, to sem od doma prinesla, nikoli si ne kupim take Coca-Cole. Zaloga mojih green teajev. A me lahko Nutrition sponzorira, ker jaz ta čaj pijem že 2 leti in pol in skozi ga omenjam in kažem. Me lahko prosim sponzorirate. Gremo dalje. To je moja omara, nič posebnega, dejansko jo imam kar v redu, no, mislim, ni nič razmetano. Ja, zdaj ta kot. Mislim, zdaj, če sem tukaj, se vidi, če grem sem, pač se ne vidi toliko in me ne moti. Ok, mogoče bi lahko to malo bolj odprla. Ampak pač, ja. Zadaj imam novoletno jelko, pol imam tu potovalko, radiator, laptop in za telovaditi to dam sem. Pač nekje moraš imeti skrite stvari in se mi zdi super, da ni omara čisto do stene, ker lahko ta prostor izkoristim. Pol pa še en del, ki mi ni všeč, ampak pač drugače ne gre, je nad omaro. Torej, nekaj moraš dati te stvari, velike škatle, domov ne morem vsega odnesti, poleg tega ene stvari rabim. In ja, sem jih dala na streho, sem hodila reči, na omaro. Moje Harry Potter Lego kocke, ki jih še nisem sestavila, kmalu. Ja, ful govorim kot neka napovedovalka, se mi zdi. Torej, ja, ta del mi ni najbolj všeč, ampak nekje morajo biti stvari, a ne? Tu imam ponadi ključe za avto, to je že bilo na omari. Ne vem, kje jih imam zdaj, ampak ja. Torej, a smo vse obdelali? Jaz mislim, da smo. Jaz bi rekla, da smo.